Oi, oi. Né? Ok. Vamos lá no drogate. Os gledos na água. Ah! Oh, aqui não. Aí você lá com o né, né, com o ai, da grama, né, ai, da. Začetek enega novega obdobja. Yes, kumi sem čakal. Tjaša, mislim, da na začetku ni bila toliko navdušena, ampak mislim, da zdaj ona čaka isto kot jaz. Mislim, da je to ta dan, ko film pogledava, ko ga dava v svojo posteljco. Ja. Bomo videli, kako bo šlo. Bomo videli. Rita sem. Sem, bravo, sem. Ja, vidiva ga. A da te pustim tle? A misliš, da telo? Kaj praviš? A, a bomo mi da te spela lahko? Ok. Gleva, ne? Greva, greva. Mislim, da naj tam novo obdobje, nova era čaka. Nova era se začenja tam nekje drugje. Ok, ja, mislim, da bova videla, kar to gledala, ne filma. A, prisežem, jaz sem mogla nekaj tega gledati. Čakaj, to moramo videla fila, leva, tri, ima dve črtice, ima sam. Danes, ko smo prišli iz morja, so se z Markotom po poti domov pogovarjala, da bi mogoče začeli z neko rutino, kar se tiče spanja in uspavanjem. Zdaj smo pa rekla, da bo v bistvu jo recimo previla ali pa skopala, pol da jo podojim, pa da jo položba v sobico, v njeno posodico, pa je recimo prebereva kako pravljico. Verjetno ne boš nič razumela, ampak poskusimo. Med drugo dobo Melkorjevega ujetništva pa je naneslo, da so čez Eredluin Modre gore v Beleriand prišli škratje. Astrid je zaspala po samo pol ure dojenja, kar je neverjetno, ampak ponovedi res rabi vedno uro ali do dve. Precej več, ja? Da zaspi. To je taka mini zmaga. Verjetno bo je to itak zelo dolgoročen proces. Sigurno, ja. Je treba ga previti, ne? In kako se mi znajdemo? Imamo vse sabo, imamo pleničke. Pleničke, imamo ručke, ne, imamo Rito pokakano, jo, wow, in to kot pokakano. Ja, ja. Pa ti to hiter brisaš. Rokajočim otrokom. Ja, vaja dela mojstra, ne. Ja, ne. Ko sem ga prvič previla, je bilo 20 minut. Evo, fantič je. Ja, yes, sproblečen. Previč, sproblečen, monarček. Zdaj pa še Joško dobo za nagrado. Še Joška, smo zmagali. Smo zmagali. Oj. Kava vide, tako vidi, ta fina. Pa poglejte, kdo je prišel, uz neko nabavo. Ja, mene, trgovine. Opa. Ja, neke najnujnejši pripomočki, ne? Zdaj sem imel Katrju. Ja. In sem nas, sebe ali Astrid, nas, članov v Lumpi klub. Aha, okay. Ki imamo neke pogodnosti. Zdaj smo neko knjižico kupončkov. Super. Pa tudi se še ven na svet za od 20 do 6 mesecev. Na sveti in popusti, vse to smo dobili. Ja. Res! Lumpi, lumpi, lumpi klub. Kar pa še ne tole, po teh tednih, ko smo imeli po bolencah pa pregledih. Ja.
zadnji tedni so bili res naporni. Začelo se tako, da sem jaz videl, da ima svet eno zenico večjo od druge. Začel googlati in videl, da to ni v redu. Mislim, da je lahko slabo. Tja še pol poklicala pediatrinjo. Smo šli takoj tja, preveriti zadevo. Nas je napotila na pediatrično kliniko. Evo, Svetom čakala tu na zdravnico. Ena ga je že pogledala. Pravi, da je verjetno vse v redu. Prida pa še druga. Odkrili so eno buljico na vrato. Edino, kar je odkrila, je tu razlog, zakaj v eno stran drži glavca. Ja. Se otipali. Probala. Naslednji dan so nas že napotili na očesno kliniko. Na očesno kliniko k okulistu. In smo šli naslednji dan tja. Evo, čakamo zdaj, da vidimo, kaj so rezultati testa. Je pogledala še enkrat zdravnica in nič ni bil spremembe, ne? Ampak je rekla, da so te testi itak nezanesljivi, mislim. Dojenčki. In bomo šli še k neurologu preveriti. V glavnem, in potem smo prišli nazaj na pediatrično kliniko. Evo, pa smo spet tukaj. Spet na nove preiskave. Ultrazvoki, glave, rentgen pljuč. Vse živo v glavnem. Ko je delala ultrazvok vratu, to buljco, ki imam, je rekla, da je to ta mišica, ki pač se mora delati neke vaje zdaj in bomo mi dobili navodila in bomo delali te vaje doma, ker če se ne delajo te vaje, se lahko nima možnosti pol premikanja glave normalno. Ja, se pravi, v najslabšem primeru bo imel asimetrično glavo, pa še po strani bo drilo. Skratka, po vsem tem bo je bilo nekrat pol določeno, da ima Wernerjev sindrom. Tu gre za neko nepravilno delovanje enega živca, ki gre tako proti tu nekaj pozadi. Tako da zdaj v bistvu se moram naročiti poklicati pediatrinjo njegovo in se naročiti na fizioterapijo in to pol vaditi, pač to mišico razgibavati in se bo to uštimal. Ker njemu se to pač vidi v tem, da ima tole mišico na levi strani, na vratu, ima zategneno in je v bistvu mačkem bolj v levo skos nagnjen. In ko smo pol izvedeli, kot je to v bistvu bil že v maternici tako, v tem položaju, to se ni mogel narediti pač kasneje. Ja, midva sva zelo vesela, da ga nisva midva spredljena. V bistvu, če ne bi slučajno jaz tega opazal, verjetno bi šlo celo mimo. Ampak super, da si opazil. Ja. In ful lepo, da so oni to temeljiti in da so oni to res strokovni in da jim je mar in da se res poglobijo in da so čisto vse možne teste naredili, vse možne ultrazvoke, da se izloči karkoli in da se res preveri in jaz sem ful vesela za to. Ja, tudi jaz. Tako da... In gremo novim zmagam naproti. Gremo naprej. S poležano glavo ali pa Hornerjem sindromom. S Hornerjem gremo naprej, tako. Sprejmemo Hornerja. Na Hornerja. Danes sem pa nekaj druga za večerno branje. Glede na to, da je mala jutri obletnica poroke. Druga obletnica poroke. Bova danes pogledala moj poročni album. Glej to. Naša hiška je naš travnik. Jaz sem si namreč vedno želela, že ko sem bila ful mala, jaz ne vem, zakaj punčke vedno sanjamo v poroki že tako male, da se bom poročila doma na travniku. Za hišo imamo en travnik. In ker so včasih se konji gor pasli, ker smo imeli konje včasih doma, sem sanjala o tem, da bi prišla na konjo. In res je to zgodba. Noro, to je res nepozaben prizor. Izjemno in čudovito, kot je spravljica res. Marko, tova panično se je nam poročena zelo obrestovana. Je zdaj kot tema, ker previdno. Zato, ker jaz se bom poročila na travniku, kjer bo lep sončen dan, sredi poletja, toplo bo in to bo perfekt poroka, idealna z lučkami in pol Marko plan B. In jaz, kak plan B? In on, kaj če bodoš?
šotor rabimo, jaz ne, to bo pokvarilo, to ne bomo imeli nikoli nekega šotora gor, bila sem proti, Marko je že rezerviral šotor, jaz sem ga odpovedala. Marko je bil paničen, kaj bomo in? In smo šli zadnji dan urediti eno bivšo staro šolo, kamer smo se potem dejansko res zatekli, ko je bila nevihta. Ja, in tam smo potem zaključili celotno zabavo, vse smo imeli potem tam. Gle, kako je bilo lepo. Vse smo sami pripravili, vse smo sama zorganizirala. Tak, noro lepo je bilo res. Jaz bi takoj ponovila še komod. Ta dan še neštetokrat ne s tabo. Ja, za kam si pa ti danes tako urejena? Na današnji dan, pred točno 2 leti, sva se z Markotom poročila. In greva na zmenek. No, gremo na zmenek, ker se ve, da greva s tem zdravljen. Sicer smo bili pa tudi lani v troje, sam nisva vedla. Ker sva pa... Točno. Se spomnaš? Točno. Ker sva lani šla na kosilo isto k Polenti. Bolj sva takoj po Polenti šla v lekarno, kupla testno vsečnosti. Točno. Tako da sva v bistvu točno 1 leto nazaj izvedla, da pričakujeva Astrid. O, odmar. Ja. In sva v bistvu že bili 3, je? Z novimi darinci in z zelo v bistvu lepimi spomini, ki me bodo spominjali na današnji dan. Super dan je bil, celo. Je, zelo. Že 2 leti skupaj. Že 2 leti poročena. Že 2 leti poročena, pa da. Skupaj že, predle. Najlepše se mova. In najna palčica. Plot najnjeni bebi. Tako.